sem pričakoval, da bo racionalno se odločalo in na nek način bi človek malo domišljal, bi pa pričakoval, da bi mene vabili z oziroma na mojo strokovnost, da bi šel v nadzorni svet. Ne pa, da se to tako dogaja. Nerazumljivo to. To so nerazumljive poteze, to je nek klientelizem, ki ga še nismo preživeli. Vse slovensko združenje malih delničarjev je predlagalo dr. Mirana Mejaka. Nesporno strokovno avtoriteto in vsak odgovoren lastnik bi si želel imeti takšnega nadzornika, ki bi dejansko neodvisno, skladno z odgovornostmi nadzornika upravljal to vlogo. Iz nam nerazumljivih razlogov nismo dobili nikakršnih odgovorov na naše pobude in dopise poslane na paradržavna sklada in na vlado Republike Slovenije. Ob vseh besedah vezane na kadrovsko-akreditacijski svet pri vladi Republike Slovenije, na kodeks upravljanja kapitalske družbe, se je zgodilo ravno nasprotno. Nadaljuje se stara praksa netransparentnih imenovanj in popolnega izključevanja malih delničarjev oziroma ignorancij do državljanov Republike Slovenije, ne nazadnje. Jaz sem presenečen, da se spušča na tak nivo, da se recimo nekdo kupi v petek članstvo v nadzornem svetu, da se en menedžer kupi. Mislim, da je to slabo in da to ne pelje neki stabilizaciji razmer v nadzornih svetih. Kaj pa povedali še glede načina predsedovanja skupščini? Ja, zgleda, da gospod, ki je predsedoval skupščino, kaj posebno ne spoštuje malih delničarjev, ampak je te apostrofiral, mislim, na neukusen način male delničarje. Tako da je to, bi rekel, še vedno beseda superiornega velekapitala. Ne samo, da smo nezadovoljni, ampak smo ogorčeni in prepričani smo, da bo vedno več malih delničarjev iz zgodb, ki jih spremljamo v zadnjem času, to pokazalo tudi na ustrezen način. Tako kot sem povedal na skupščini, nadaljuje se ista zgodba na vkljub visokoletečim besedam, zagotovilom, obljubam strani kapitalske družbe, slovenske odškodninske družbe in ne nazadnje upravljavcev premoženja Republike Slovenije. Tako da v tem smislu so imenovani na samih skupščinah nadzorni sveti, ki seveda pomembno vplivajo na prihodnost družbe in ne nazadnje na naložbe tudi malih delničarjev. V Petrolu jih je blizu 40 tisoč, več kot 25% imajo v lastniški strukturi mali delničarji, pa še vedno nimajo predstavnika v nadzornem svetu, nobene možnosti nadzora ali soupravljanja družbe. In glede izglasovanja sejnin? Ja, mislim, da je gospod Valant imel zelo pameten predlog. Ne? In na koncu, ko človek sedi pa razmišlja, vidi, da vse, kar je pametnega, če ne podpre država, formalno vse pade v vodo. Valantov predlog je bil zelo racionalen, pameten, ampak je z večino glasov so se drugače odločili. Mislim, da ni to v redu. Z doktorjem Mejakom sva imela kot pooblaščenca na tej skupščini skupaj pooblastila preko 1800 malih delničarjev. Žal je bilo to premalo, da bi lahko pomembno vplivali na odločitve skupščine, a vendarle upam, da se bodo tudi po tej plati v prihodnje mali delničarji zavedli tega, da imajo možnost odločanja, sovplivanja in na ta način seveda dosegli tisto, kar je absolutno njihova pravica in pomeni edino možnost ustrezne zaščite in ravnanja za njihovo naložbo, njihovim premoženjem.